Pred nekaj dnevi se je zaključila naša velika nagradna akcija, v kateri smo med tistimi, ki so med 1. decembrom 2010 in 15. januarjem 2011 sodelovali v nagradnih igrah Vislice, glasbeni kviz, ter nam pošiljali SMS sporočila, izžrebali gospo Sonjo Skalar, ki je prejela fantastično nagrado, osebni avtomobil Škoda Fabia City. Neža Marolt je tako v oddaji Golica v živo med več kot 100 finalisti izžrebala srečno dobitnico novega osebnega avtomobila, gospo Sonjo Skalar. Jaz sem že zelo nestrpna, Neža. Ja, tudi jaz. Kaj če mi je to tako skup, nekako združiva roke? Pa, a veš, da nam je pol mene krivil, da sem napačnega žrebala, da še ti zraven kriva. No, pa deva. A čva, Maja, jaz sem najdla kaj? Aha. Si ti najdla? Dej ti enega ven potega, no. No, čakaj, moram biti jaz kriva. Ja, ti vodi, ti. Nekoga imamo. Nekoga No, naj zaenkrat zaupam, da imamo srečnico. Srečnico, srečno lastnico Škode. Jaz bom seveda to tudi zdaj obrnila, naša režija oziroma kamerman, upam, da bo lahko približal. Gre za gospo Sonjo Skalar. Gospe Sonji smo avto danes predali v trajno last in sicer v avtohiši Panjan v Trebnjem. Tako, dragi gledalci, mi smo že ob naši srečni nagrajenki gospe Sonji. Sonja, povejte mi, kakšne so bili prvi občutki, ko smo vam sporočili, da ste postala lastnica torej nove Škode Fabia City. Ja, ne vem, kaj ne rečem, nisem mogla verjeti, da sem enkrat jaz imela tako srečo, ne, in takle daril dobim, neverjeten, še sploh zdaj ne moram verjeti, da je res, ne, zdaj, ki ga vidim, no, pa ki je že na moj ime narejen, pa vidim, da je res, ne. Direktorica avtohiše Panjan v Trebnjem, gospa Anita Prijatelj, je gospe Sonji Skalar, naši srečni nagrajenki, z veseljem predala ključe novega osebnega avtomobila Škoda Fabia City. Hvala, izvolite ključe, srečno vožnjo, hvala, srečno. Zanimalo nas je tudi, kako uporaben bo novi avtomobil pri družini Skalar. Povejte mi, kaj pravzaprav, kam boste šli, ko se boste zelo vsedili v avto, kam vas bo pot odpeljala in avto? Ja, avto me zdaj bomo šli domov, pa se bomo pa doma res dol usedali, pa nekaj spil za nazdravje, za veselje, da imam recimo, da sem dobila tak daril za praktičen za rojstven dan, ne, da sem si ga podarila, ja. Dragi gledalci, tukaj je dokaz, kako zelo lahko osrečimo tudi vas. Gospa Sonja, meni povejte, vi pravzaprav ste sodelovala samo v glasbenem kvizu, niste pa pravzaprav takrat zmagala, ne, torej ste bila samo ena izmed izžrebanih finalistov, je tako? Tako, ja, nisem bila, samo izžrebana sem bila, ja. Pa tudi sicer pogosto, torej sodelujete v naših igrah? Ja, kar. Kar velikrat sem klicala in velik sodelujem z Golico. Sodelujte v nagradnih igrah na TV Golica še naprej. Kaj bi pa lahko sporočila našim gledalcem, ki morda bojo v prihodnje recimo lahko sodelovali v teh nagradnih žrebanjih? Ja, samo klicati pa upati, da ima srečo, ne, da bo tudi kakšen drug še na vrst. Nač, želim jim pa srečo vsem, ne. Povejte mi, sicer imate kakšen avto že doma, je tale avto super zdravom prišel ali vam je celo odveč mogoče? Ne, super je prišel, imam avto doma, ki bo pa dalje v kratkem polnoleten in vem, da bo mu učil doma, ne. Ter bi upravi čas zamenjavo, ne? Tako naročen, ja. Tako naročen. Barva vam je všeč? Ja. Nalepke so vam všeč? Ja, sem super, kaj ne rečem. Zadovoljna, srečna. In gospa Sonja se je odpeljala.